Darko, veš, da sem prav vesel, da bova danes nekaj za Vinka pripravila. Sam nisem pa nikoli povedal, kako sta se vidva spoznala. To je bilo še cajto, ko si bil zaposlen ka boja v Luki Koper. Stari, ti veš ti to, da si dovolj mali, da te to noc tlačim. De nehi, veš, da se sam hecam. Ti raj povej meni, kaj bova danes pripravila za Vinka. Sigurno bo nekaj z morja, a ne? Mogoče brancin na žaru, hobotenca pod peko, plastična vrečka na gredeli. Danes bomo delala tako ribiško klasiko. Brodet iz kotlička. Brodet iz kotlička? Kaj pa kle za delati? Mislim, to je pa en najbolj enfoh recept. Vzamaš en lambar, zajamaš po morskem dnu, kar dobiš noter, zakuhaš in imaš brodet. Nimaš. Kako pa ti to pripravaš? Orada? Oradico prerežemo pri glavi, zaplavutijo. Aha, pa misliš, da lahko ljudje doma tudi takole z lahkoto filirajo? Ja ne, vaja dela mojstra, če mojster dela vaja, ne? Daj pa še brancin. Tako. Isti postopek? Isti postopek, zaplavutijo, zarežem. Aha. In po hrbtni kosti. A pri brodetu vola tudi tako, kot vola pri kakšnih jedeh na žico, da če več kot je količinsko skuhaš, boljše? Ja, pa da odstoji en dan. Aha. Seveda. Evo, ribice smo sfilirali, glave in kosti pa speremo pod vodo in jih zlato rumeno zapečemo na maslu. Ko se kosti zlato rumeno zapečejo, dodamo cel poper, lovorev list, timijan in zalijemo z 2 deci vina. Belega. Malo vode. In ko zavre, pobiramo pene dol. Če niste vedeli, odkje prihaja izraz ni pene, zdaj vete. Ej, Darko, veš, kaj sem razmišljal? Če bom midva kuhala tale brodet v kotličku, a je to še zmer žar? Mislim, ipak sva midva žar legende, a veš, nisva kotliček legende. Čeprav, če bova kdaj imela kakšno oddajo v straniščih, bi bil to the best naslov. Ampak, sva žar legende, pa me zanima, a je ta recept za žar legende? Glej, kaj se mene tiče, je, vse kuhamo na ognju, ne? Ja, to je res. No, pa vse hrana dimi na ognju. To se dimi. No, potem mama žar. Se pravi, pa mama enega, ko zna kuhat, pa mama drugega, ko ne zna biti tiho, pa mamo žar legende. Je tak? Je kaj? Je tak? Ne, zna biti tiho, lepo te prosim. Kaj ti misliš? Kdo ne zna biti tiho? Je kaj? Ni res? Je kaj? Ni res? Ne, zna biti tiho. Jaz sem bil enkrat 14 dni tiho, 14 dni, 2 tedna, brez prestanka sem bil čist tiho. A ti veš, ne, zna biti tiho, lepo te prosim. To je zelo zanimiva zgodba. Bismo jaz en tip, ki je vozil kamion, pa en štopar iz Nemčije, ampak ta štopar sploh ni važen, ker nima veze z zgodbo. Sam povem ti, da je bil tam. Ne, zna biti tiho, lepo te prosim. No, in pol ta Jürgen, v bistvu bil je Helmut, ampak Jürgen je bilo njegovo ime tako, ker je bil na potovanju, gre in on je poklical svojo sestro v Oberstdorfu. Sam ona je bila v Frankfurtu, ker pozimi v Oberstdorfu, ful mrzlo in našla rava Frankfurt. Ampak to nima veze s to zgodbo, ker mi smo ipak tam štopali. Ne, zna biti tiho, lepo te prosim. Kdo ne, zna biti tiho? No, in tako sem bil 14 dni čistih, presežem. V kotliček damo olivno olje. Šalotko in česen, da zadiši. Von po česnu, ubijalec vampirjev in prvi zmenkov. Dodamo še korenček, olive, kapre in suh paradižnik. Suh paradižnik, evo, takole pa jaz gledam, k na soncu sušen paradižnik po prvomajskih. Res, takole zgledam. Začinimo še z majaronom, timjanom, lovoro. In na koncu še damo listek žajbla. Ti, kva pa kakšna riba? Mislim, a vzdal kakšno ribo v ta recept? Ker meni se zdi to malo čuden, a to je take gorenjske sorte recept. Noč čudenega, če Štajerc dela brodet. To je tako, kot da bi Iztok Mlakar pisal recept za gibanico. Dodamo ribjo osnovo, paradižnikovo omako in žličko sladkorja. In počakamo, da zavre. Da zavre. Kako hitro pa zavre? Kdaj pa zavre? Ja, še enih par tvojih pripomb pa bo, ne? A ja, a misliš to glede brodeta ali... Bom tih. No, glavnom, Helmut. Ni bil Helmut, bil Jürgen. Njegova sestra sploh ni vedela, kva dela. In on je prišel do nje, a sem ti povedal, to je pa čist druga zgodba. No, in zaradi tega v Amsterdamu ne smeš več voziti unga tandem bicikla brez čelade. Res, presežem. Navarjamaš, pokliču Amsterdam, popraš.
V našo osnovo damo prvo hobotnico, na to še lignje in počakamo, da se zmehča. A pa imamo še malo cajta. A ti lahko pa povej zgodbo o Ingrid, isto Nemka? Med tem časom, ko čakamo, pa lahko pripravimo kruhek in česen. No, Ingrid je bila ful visoka bejba. Mislim, da je imela ene 2 metra, približno 2 metra in to brez klobuka. Ful visoka bejba. In ko je bila na tisti glede gore, daro. Ne, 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 ne. V brodet zložimo še fileje brancina in orade in lososa. Lososa? Ha, prijatelj, sicer nisem rasist, ampak tale ribca pa ni glih naše gore lista, ne? Oziroma našega morja plavutelj, kako se že reče. Tole bo tak mednarodni brodet, ne? Od Jadrana pa do Baltika. Veš kva, ne vem, če bo Vinko tole požegnil. Na koncu še dodamo školjke in pokuhamo enih 10 minutk. Da pa bo Miha imel kaj zadelat, pa bo pripravo žar. Žar? A pol bova žarla? Bomo imel žar? To, pol bova žar legende, to bi deli Darko! Popečen kruhek lepo natremo z česničkom. Žar briskete, to me pa spomne na eno zgodbo v Italiji, smo bili in ti povem... In preden se kdo v kuhni razgovori, je naš brodet končan. Postrežemo pa ga lepo z oljčnim oljem in svežim peteršiljem. Veš kaj, dokler Vinko ne pride. Ljubljana, 84, jaz sam. Mraz, mraz do kosti in ti ne povem, koliko je bilo men težko pri srcu, ko sem videl, da so ljudje gledali. In pol, ko oni zagledajo mene, niso vedeli, da... No, ko bi so prišli naprej...